Dobar dan in lepo pozdravljeni. Pravkar smo v državni zbor uložili več kot 40.000 podpisov. Sedaj pa mora državni zbor razpisati referendum v sedmih dneh, seveda. Najprej mi dovolite, da se zahvalim vsem, ki ste kakorkoli pripomogli k temu uspehu. Zahvaljujem se vsem, ki ste oddali svoj podpis na upravnih enotah proti zakonu o arhivskem gradivu. Naj pojasnim, da Slovenska demokratska stranka ne bi nikoli začela zbirati podpisov, kar pomeni, da tudi potem posledično ne bi bilo referenduma, ukolikor vlada ne bi vložila v državni zbor novele zakona o arhivskem gradivu. Še vedno menim, da bi bilo najbolje, da se referendum izvede skupaj z volitvami v Evropski parlament. To bi bila najbolj racionalna možnost. Prepričana sem, da bo predsednik državnega zbora tudi ravnal tako. Kajti pomembno je, da referendum stane čim manj. In to bi se zgodilo v primeru, kolikor bi ga izvedli skupaj z evropskimi volitvami. Verjamem tudi, da bodo koalicijski poslanci tako ravnali. Ukolikor pa ne bodo tako ravnali, potem bodo morali pač prevzeti del svoje odgovornosti za dodatne nastale stroške. Naj pojasnim, da sem se kar precej mudila na terenu, sem se pogovarjala z ljudmi, zelo dobro se zavedajo, kako pomembno je, da arhivi ostanejo odprti, kako pomembno je, da imajo raziskovalci, publicisti, zgodovinari možnost vpogleda v arhivsko gradivo in celoten dostop do arhivskega gradiva. Prepričana sem, da se tudi državljanke in državljani Republike Slovenije tega zelo dobro zavedajo. V Slovenski demokratski stranki bomo še vedno naprej nadaljevali z iskanjem zgodovinske resnice in seveda tudi v zaščito arhivskega gradiva. Več kot 80% arhivskega gradiva je bilo službe državne varnosti in bilo do sedaj uničenega. Nekje 20% tega arhiva je ostalo in paziti ga moramo kot punčico svojega očesa. Gre vendarle za identiteto slovenskega naroda in tudi za kulturno dediščino. Če se vlada zaveže, mogoče, da bi dala denar za digitalizacijo, anonimizacijo, še kakšna možnost, da bi potem odstopila tega referenduma? Jaz sem že včeraj pojasnila, da za nami stoji v tem trenutku več kot 46.000 podpisov, se pravi oseb z imenom in priimkom. In seveda vsakršna takšna odločitev bi bila norčevanje iz teh ljudi. Se pa strinjam s tem, da ukolikor bo referendum skupaj z evropskimi volitvami, se pravi bodo stroški manjši, potem se lahko tisti del stroškov, ki bi sicer stal več, ukolikor bi razpisali dodaten dan za referendum, nameni arhivu Republike Slovenije, kot predlaga koalicija. Pravi ne, ne bo referendum. Poglejte, povejte mi, kako lahko odstopimo od referendumske zahteve, ki jo je podpisalo takšno število ljudi. Ne nazadnje, referendum je najvišja, bom rekla, demokratična odločitev ljudi in kot tako moramo spoštovati in tudi ceniti. Danes je bilo v koaliciji sicer že slišati, da bi naj referendum bil celo prej, torej 4. maja, to je pravzaprav prvi možni datum. Kaj pa rečete na to? No, iz tega datuma ne poznam, to očitno kalkulirajo znotraj koalicije, vendar še vedno ustrajam, da je najbolj racionalno in najboljše za vse nas, da referendum izvedemo skupaj z evropskimi volitvami. Takrat bi referendum stal najmanj, skoraj da praktično nič, in verjamem, da bodo koalicijski poslanci, ko bo to potrebno o tem odločati, ravnali modro in predvsem preudarno.